to upoštevati in artikulirati, tle govoriva o ustrezno postavljanju meje. Zdaj, pri ljudeh je pa velikokrat tako, da požiram, ko ne morem več požirati, popizdim. Hej, lepo, da si tukaj. Veš, v meni živi ena strašno radovedna punčka, ki zelo rada razmišlja. In danes se sprašujeva, kje je meja med ljubeznijo do sebe in sebičnostjo. Nekako imam občutek, da je ta meja lahko težko ulovljiva oziroma subjektivna. In se res veselim odkriti v pogovoru z današnjim gostom, strokovnjakom, zdravnikom, psihiatrom in psihoterapeutom Klemenom Reboljem. Preden začneva, pa imam prošnjo zate. Če ti je všeč ta podcast, prosim klikni gumb Naroči se in vsebino, ki bi bila zanimiva za ljudi v tvojem življenju, deli z njimi. Na ta način mi daš vedeti, da so ti všeč teme in gostje, ki jih izbiram, in da se veseliš vseh ostalih potovanj z mano. Hvala za to. Klemen, živijo. Živijo. Se najbrž veš, da bil si moj prvi gost, ampak si hkrati tudi edini, ki že drugič sedi tukaj z mano. Iz tega sklepam, da je bila prva izkušnja dobra, pozitivna. Ja, jaz sem samo fajn. Mislim, da nama je lepo šlo in sem počaščen in se ti zahvaljujem, da si me spet povabila in ko me čakam, kako se bo imela danes. Nedvomno, da bo dobro. Moram reči, da so bili odzivi na najin prvi podcast, kjer je bila tema o perfekcionizmu. Ja. Zelo številni in dobila sem občutek, da so ljudje res lačni takih vsebin. Ja. Mislim, da živimo v enem takmu zanimivem času. Ne lahkem, ampak času, ki terja ta spraševanja in razvoj in napredovanje v tem mislu, kdo smo. Da se vsak zase in vsak po svoje sprašuje, zakaj je tle, kam gre, v čem je smisel vsega. In da verjamem, ja, da so v času, ko sem bil mlad ali pa otrok ali pa v času mojih staršev, se mi zdi, da ta vprašanja niso tako izbijala, da niso bila tako pomembna, da se ni toliko ljudi ukvarjali na tak način. Danes živimo v nekem res zelo zanimivem, pestrem, intenzivnem, polnem, bogatem času, kjer te vsebine si jemljajo svoje mesto in jaz sem vesel, da sem del tega. In glede na to, da se ukvarjam z ljudmi in da vsak dan premlevamo te vsebine, rad delim to, do česar sem do zdaj mogoče prišel. In evo, vesel, da to lahko počenjava danes spet skupaj. Tudi jaz, izjemno. Hvala, res. Klemen, preden odpreva današnjo temo, ki je kar nekaj časa v bistvu odzvanjala, vprašanje o njej, ki je ta meja med tem neko zdravo ljubeznijo do sebe in pa sebičnostjo. Ja. Bi te tako kot vsakega gosta vprašala, kdo je Klemen? No. Ko prva misel je en romer. Nekdo, ki hodi po svoji poti in te etape poti se zelo razlikujejo ena od druge. Jaz sem občutek, da sem že v tem življenju živel ene 5-6 življenj. V tem času od otroštva, mladostništva, mladih, odraslih let in do danes tako
se mi zdi, da so to bili veliki premiki v razumevanju, zaznavanju sebe, v doživljanju sveta, tako napolno, zelo drugače. Mogoče je to posledica polne 8. hiše, ne vem, kjer se transformacije dogajajo napolno in tako. Ampak ja, mislim, da najbolj pošten odgovor je človeško bitje, absolutno, ki raziskuje, ki ga zanima, kdo je, zakaj je, kam gre, v čem je fora, kaj se grem. Ja, mislim, da sem to najbolj jaz. Da se poistovetim pravzaprav s tem, da sem seveda telo, ki mi, hvala Bogu, zaenkrat še lepo služi, s katerim sem bil zelo v dobrem odnosu v mladih letih, kjer sem bil zelo aktiven in tako. V nogometu, ne? V nogometu, v športih razno raznih. Zdaj pa vedno bolj prihajajo, pa se odkrivajo ti nivoji, sem svetlobno bitje, sem energija, sem informacija, sem vibracija v tem telesu, ali pa ki kreira to telo, ali pa ki je v nekem razmerju, nekih odnosih z drugo svetlobo, z drugimi vibracijami, informacijami, in me pravzaprav zanima, kako zdaj eno deluje na drugo, kako se te informacije pretakajo, kako vplivamo, kako delujemo, kako soustvarjamo to, v čemer smo. Wow. Recimo. Tle smo danes. Danes, ja. Všeč mi je beseda, ki si jo že v štartu uporabil, da si romer. No, taka svetopisanska. Ja, taka svetopisanska. Ampak se mi zdi, da zelo lepo povzame v bistvu življenje posameznika, ki se skozi življenje uči in vedno znova in na novo odkriva. No. Ja. Hvala. Pa imam res tako iskreno, imam tak občutek, da ja. Všeč mi je pravzaprav, kako vidim, in sam, sploh mogoče v zadnjem letu, kako je pomembno to, da imam ta ego, to predstavo o sebi in kako se želim prezentirati svetu. In po drugi strani, kako se v časih, ki niso najlepši, se ta ego razbija, ti koščki odpadajo in kakor da je nek ovoj okrog te svetlobe, ki jaz najbolj sem, recimo, vedno bolj lahko potem ta svetloba proseva skozi ta ego, ki ga je vedno manj. In to se mi zdi tako en tak lep proces. No. Hkrati boleč, ko ego se raztrešči ob tla in ga je manj, ampak hkrati tudi tako, če pa pogledam nazaj, je pa to pravzaprav nekaj zelo, po moje, naravnega, ampak zelo lepega. No, tako. Ta ego. Ja. In ta bolečina, ja. Raven, par dni nazaj smo se s prijateljicami pogovarjali, ampak da ta bolečina je pa res nekaj, kar te največ noči, kar ti res pokaže, kje imaš za delati. Ja, pa mogoče ne sama bolečina, ampak da je pač bolečina nek kontekst za ta proces spreminjanja, za ta proces izstopanja iz ene cone udobja, iz cone varnega, poznanega, domačega. In vedno, kadar je potrebno nekaj narediti, kar ni, je to na nek način naporen, je to boleče, ampak hkrati tudi prinaša in odpira nove možnosti. In, ja. Torej zavestno je čez to, ne okol. Ja. Nekaj, kar se zdaj mogoče tako mi zadnje mesece zelo odpira, da jaz sem bil zelo tako na avtopilotu, v svojem domačem modusu, če je bolelo, hop v krč in obrambo in v neko preživetveno pozicijo. Zdaj pa tako zavestno, ja, ok, kljub temu, da boli, na nek način
ostani odprt, zaupaj temu, da te bolečina ne bo pokončala, da to ni nič hudega, da toliko smo jih že dali česa, in da v eni taki odprtosti tudi to bolečino dovolim, da gre skozi in da prinese tisto sporočilo, ki jo ima za prinesti, oziroma da nagovori moj da dojame, kar mora dojeti in narediti tisto, kar sem si dolžan in kar je zdaj na vrsti. Torej, tudi tebi ni prizanešeno. Ne, sploh. It's a joke. Zato, ker ljudje pogosto seveda druge postavljamo tako visok in si misli, njemu je pa vse jasen, on točno vse ve, kam kaj je postavil, ampak ne. Tudi ti se srečuješ na svoji poti z delci sebe. Absolutno. Absolutno. Ja, je zanimiv tako, ti si psihiater, ti z rentgenskim pogledom gledaš v ljudi in vse ti je jasno in se te kar malo bojimo skoraj, kakšni. Ampak, in ja, tebi je jasen o nas in seveda o tebi pa itak, ampak ne, seveda ne. Ne. Te učiš. Nasprotno, jaz mislim, da kdo bi se hotel tako intenzivno ukvarjati z ljudmi, kot nekdo, ki je pač, ki ima issue s tem v zvezi in ki ima svoje stvari, jih raziskuje in predeluje in ja. Tako da mislim, da smo ljudje, ki se ukvarjamo z ljudmi, na nek način, ali pa zase bom govoril, da je pravzaprav delo tudi hkrati kontekst, kjer ne samo pomagam ljudem, ampak hkrati tudi pomagam sebi in pri tem odkrivanju, raziskovanju, spoznavanju. In jaz tudi delam zelo na tak način, da karkoli se pogovarjam z ljudmi, se mi zdi, da vse je to meni domače, z nekimi deli, vse to že poznam, že vem tudi v meni so ti vsebine podobne in ja. Tako da vedno znova ob stiku z ljudmi predsejam te svoje vsebine in spoznavam in odkrivam in uporabim to lahko tudi vedno zase. Kaj bom rekla? Hvala za to odkritost, ki se jo zdaj podelil. No, si predstavljam, da ni veliko takih, ki bi rekli, ne vem vsega, pa je pač na nekem, da bi reči, položaju v očeh javnosti, ki ga smatra za strokovnjaka. Tle sva spet pri egu, ne? Sva pri egu, samo se mi zdi tako, da mi je skozi bolj jasno, da smo si zelo podobni, veliko bolj, kot si upamo misliti in priznati, da izhajamo iz istega vira in da se vračamo v isto izvorišče pravzaprav in da se pač vsi razvijamo in da je razvoj enega res prispeva k razvoju vseh in vsega, tako da del celote, ki nisem zelo vesel, tako, v tega spoznanja, tega razumevanja, da ja, moj Bog, kako je to lepo pravzaprav. Fajn je. Klemen, tema današnjega pogovora. Ja. Ljubezen do sebe, sebičnost, vmes nekje se mi je pripeljalo tudi samoljubje. Se mi zdi, da so tako eni take nijanse, da zelo težko postaviš neko mejo, da je tudi zelo subjektivno to lahko, in ko sem se pripravljala na ta najin današnji pogovor, sem prišla do zaključka, da nekaj splošnih razlik pa vse je. Okay. Od recimo tega upoštevanja drugih, pa sočutje, pa sodelovanje napram tekmovanju, pa dobro počutje na kratek ali pa dolgi rok. Zdaj, bi se najprej, pa postavljanje mej seveda, zdrave meje. Yeah. Bi se najprej ravno pri teh osebnih mejah ustavila. Okay. Kaj pravzaprav sploh pomeni osebna meja in kakšno pomembno vlogo igra v posameznikovem življenju? Ja, tako postavljanje mej, se mi zdi, da je to neka... Ker zelo splošna floskula, če tako rečem. Je floskula, ampak je hkrati tudi
veščina, ki je v življenju vsakega posameznika zelo pomembna. In dejstvo je, da žal, da se tega na nek način ne učimo, da ni predmeta postavljanja mej v osnovni šoli, v srednji šoli, na kjerkoli faksu. In da je v bistvu kar žalosten, koliko teh vsebin, ki so resnično pomembne v življenju, na nek način nam jih nikoli nihče ne predstavi, se ne učimo o. In da iz tega izvira v bistvu precej enega trpljenja, ene bolečine, enega matra, tako nesporazumov po nepotrebnem, ker pač ne znamo skomunicirati in tako. Tako da mogoče to zgodbo o mejah bi začel z eno metaforo, ki sem jo včasih uporabljal na predavanjih. Recimo, da sva v takej lepi sobi, kakor zdaj, in da imava tam tle okno, in ki je na polno odprto, in zdaj prihaja nevihta in začne dež padati po vetru in mi moči parket. Okay. In kaj zdaj človek naredi, da mu ne dvignili parketa, pač zapre okno. Itak. Ali pa recimo, ko v tem isti sobi berem knjigo in imam lahko odprto sam na, kako se reče, preklop obrlih, kakorkoli, in sosedov Jane zdaj zakurbljal traktor, da bo pač pognojil travnik tlele zraven. In jaz berem knjigo in mi začne smrdeti, in kaj naredim? Ja, pač zaprem. In ali pa, ne vem, je lep pomladni dan in ptice pojejo in jaz sem spet pri zajtrku in si želim narediti lep moment in pač odprem okno, da slišim to petje, da svežina jutra pride do mene in tako naprej in malo odprem okno. Se pravi, vidim, voham, slišim in v skladu s temi zaznavami sem odpiral in zapiral okno. Tele je tako okno kot metafora za postavljanje, nepostavljanje mej. Se pravi, jaz s svojimi čutili zaznavam in jih upoštevam in v skladu s tem pač se obnašam, kakor se. In zdaj, potem se pa srečam s tabo, in sva na kofetu in ti meni začneš prebijati ene stvari, ki me, ne vem, prizadanejo, me žališ, in potem, kaj naredim, jaz se tako počutim slabo, recimo, in kaj naredim, ok, se zaprem, zakrčim, kot sem prej rekel, ampak in čakam, kdaj bo konc, in potem se poslovijo in rečem, preživel, ali kaj, v tem smislu, ali pa, ne vem, mi govoriš nekaj lepega, prijetnega, mi daš komplimente in zdaj, tako, jaz se že odpiram in želim, ne vem, še. Tako, spet se nekako počutim in zdaj kaj naredim. Tako, se mi zdi, da hočem reči, tako kot je tista metafora s različnimi čutili, se pravi, vidim, voham, poslušam, je nek perceptorni kanal, skozi katere prihajajo različne impulzi, vsebine, občutki in jih upoštevam. In zavarujem svojo sobo, svojo hišo, kakorkoli. Ravno tako, v odnosu se tudi počutim. Sam je problem, velikrat sem diskonektan s temi občutki, nekako, ker ne vem, kaj je, samo vem, kako moram, ne morem zdaj reči, joj, Nives, bučke prodajaš, nočem se pogovarjati s tabo, jaz grem. Ampak pač, ja, vem, z Nives se poznava že od otroških let, ne morem zdaj tak biti in potem pač zdržim to,
ker mi je glava rekla, da bo tako, kot je treba. In tle se mi zdi, da je problem, ker teh svojih občutkov A ne prepoznam in B jih ne upoštevam. Pa če jih že prepoznam, jih pa upoštevam ne. C je, a ne tako, ja, seveda, ko jih prepoznam, jih zaznam in jih upoštevam in zdaj to artikuliram in povem, postavim mejo in rečem, ni več, sorry, ampak ne moreš mi takole govoriti, ne? Glede na vse, kar sva imela, glede na vse, kar sva od otroških let, tole, kar mi govoriš, to me res prizadene, prosim, vas lahko malo bolj občutljivo to poveš, mislim, drugače. Tako da bom to lažje prenesel. Ta način mi je grozen. Vse vsebina razumem, se strinja, res prav imaš, ampak način popolnoma nesprejemljivo mi je. To me boli. A ne tako, če bi uspel prej zaznati in potem to upoštevati in artikulirati, tle govoriva o ustreznem postavljanju meje. Zdaj pri ljudeh je pa velikokrat tako, da požiram, ko ne morem več požirati, popizdim. Itak. In potem, se srečava, ti mi vedno znova pribijaš stvari, ki mi ne pašejo, in potem ta petič jaz sam znorim in tep ni nič jasno. Tako se mi zdi, da sva še vedno na tej infantilni otročji vertikali od požiranja do norenja. Se pravi, to je ista vertikala, samo manifestacije so povsem drugačne. Manifestne slike so povsem drugačne, vendar gre za isto infantilno pozicijo. Se pravi, ko jaz rečem, jaz sem pa kolerik in pač popizdim, kaj pa je to kaj tazga, si se kuj pomirim, pol, ne, to ni nekaj, ker ljudje reče, to jaz tak sem. Jaz imam pravico na to. Ne, to je pač infantilna pozicija. Se pravi, človek, odrasel človek, zrel človek, ki je v stiku s sabo in ki prepozna vse to, se bo znal ujeti v tem trenutku, da mu prekipeva, recimo, oziroma da bi reagiral tako, kot ve, da ne bo tam na uni strani dobro sprejeto in gre drugače v komunikacijo. Ja, jaz mislim, da je preventiva norenja, seveda v tem, da ne požiram. To se pravi že prej. Okay. Takrat, ko bi jaz lahko še požaril v tem infantilnem vzorcu, to zaznam, da požiram in rečem ne. In grem v to odraslo pozicijo in pač to ustrezno artikuliram. Štekam. Ker če ni tega polnjenja s požiranjem, pa tudi ni potrebe, da bi norel. Res je pa, da velikrat tako ljudje, ki so koleriki, da je velikokrat so imeli v otroštvu izkušnje, da so mogli veliko požirati, ker otrok nima možnosti, da bi, ne vem, ker so starši premočni, okrutni, nima možnosti kakršnih koli izhodov, da bi se pogovoril, da bi povedal, pokazal, ga ne upošteva in tako naprej, da je ta rob do norenja relativno nizek. In pol vsaka stvar, ki ga vrže tako malo iztira iz ravnotežja, iz cone udobja, je že v navalu strasti in nori. Tako da, ja. To nepostavljanje meja, ne? Ja. To, če opazujem recimo iz življenja ali v poslu, ali privat, da reč najprej v poslu. Tako občutek imam, da ne postavljajo mej iz določenega strahu. Zgleda tako se mi. Ja, itak. Ne vem, ne upam dvigati cen, zato ker bo stranka šla stran. Ne bo mi rekla, ne bom delala nadure oziroma bom vzela izven urnika, zato da ne bo šla stran. To je recimo na našem področju najbolj. Ali pa v privat življenju, ne vem, da se pretirano prilagajaš partnerju, otrokom in tako naprej. Zakaj sploh pride do tega? Zakaj ne upaš reči ne? Zakaj ne postaviš
ti meje. Ja. Najbrž gremo zelo nazaj, ne? Ja, itak. Ja. Zelo nazaj, zato ker pač, ko sem bil v najbolj nežnem obdobju, najbolj ranljiv, odvisen od, pač sem imel izkušnje, da če nisem takšen, kakor želijo, da sem, da je to zame slabo. Da sem bodi si zapuščen, bodi si v takem ali drugačnem smislu. Da se kregajo name, da sem tepen, da me ignorirajo, da sem v takem ali drugačnem smislu zapuščen. In kot sva rekla, mislim, da že v prvem pogovoru najnem, strah vseh sesalcev je, vseh sesalskih mladičev je, da bodo zapuščeni, ker če je sesalski mladič zapuščen, bo crknil in tega si enostavno ne morem privoščiti. Kar pomeni, da predvsem bistri, občutljivi, tenkočutni otroci zelo dobro berejo in ljudi, svet okrog sebe in hkrati imajo te kapacitete, da pridejo naproti in pač prihajajo naproti. In to vidijo, da funkcionira, da dobijo to, kar tisto naklonjenost, tisto toplino, tisto pozornost, ki jo potrebujo in pač funkcionirajo tako. In potem je to, vidva samo rezidua oziroma nadaljevanje tega istega preživetvenega modusa malega otroka. To, da ne dvignem cen, je pač persistiranje oziroma vztrajanje nekih otroških preživetvenih vzorcev, zato da me ne bodo zapustili. Seveda, zdaj kot otrok, da me mama zapusti, imam kar težavo, ker pač kdo me pa pol imel, zdaj, če me pa zapusti stranka, zato, ker sem pač dvignila cene, pač bojo prišle pač druge, ki bojo pripravljene plačati oziroma bojo videli to kakovost mojega dela in se pač pozicioniram na trgu in definiram svoj level, kje sem in pač to je to. In imam pač stranke, ki razumejo to igro in so pripravljene iti na takem nivoju, kakor ga pač poskušam jaz definirati. Okay. Se pravi, tako odgovor je, kako naj dvignem cene odrasti. Odrasti, dobro si to povedal. Odrasti. Pač, kako, zdaj poglejmo ne iz teh strahov, ki se jih večinoma sploh zavedam, jih ne prepoznam in nočem vedeti ker sem jih v teh nežnih letih, ko sem dobil te izkušnje, da sem bil zapuščen, da so meni nadrli, da sem bil tepen, včasih so še tepali, da je danes pač neka druga resničnost. In da so bili takrat to tako težki občutki, da jih je moja psiha na nek način z vsemi obrambnimi mehanizmi uspela potlačati in sem jih pozabil in sem pozabil, da sem jih pozabil in jih kakor da ni, pa vendarle so in z tistih senc zdaj vodijo in uravnavajo moje življenje še danes. In kljub temu, da jaz ne vem zanje, pač živim pod ravnjo, kakor so moje dejanske sposobnosti in zmožnosti. In to se mi zdi, da je pa tragika pač vsakega človeka, da vsi mi živimo pod pragom svojih resničnih sposobnosti, ravno zaradi teh senčnih, potisnenih, neprepoznanih vsebin, občutkov, ki jih jaz imenujem kot negativni gonilci, recimo. Negativni, kako? Negativni gonilci. Aha, gonilci. To je nekaj, kar me drajvajo. Ampak je res zanimivo, koliko strahuje okoli tega. In najbolj zanimivo je pa to, ker se dosti pogovarjam s temi dekleti, ženskami, da tudi ko dvignejo ceno, dobijo mogoče eno stranko. Ali pa še ta gre, na cenejšo storitev, ampak ostane pri njej. Aha. Pa toliko enega strahuje okoli tega.
res mi je. Pa ne samo strah, včasih tudi se počutijo krivo. Ja, kaj bo pa rekla, če sem 2 meseca nazaj dvignila cene? Ja. Če imaš dela preveč, to pomeni, da si cenjena, da je tvoja kvaliteta, tvoja storitev kvalitetna in pač ja, po 2 mesecih dvigneš ceno. Ne? Ja. Ja. Okay. Ampak kje pa je potem Klemen nastopil? To je, kaj pa rečeva, da je pa neka zdrava ljubezen do sebe? Prej si rekel, ne, če na hitro povzamem, prepoznam, se začutim in postavim mejo. Ne? Ja. Se pravi, to je to. To je zdrava ljubezen do sebe. No, mislim, jo zelo lahko povežemo z mejo. To me zanima. Da. Zdravo postavljanje mej, mislim, da je v orožarni, oziroma da je eno od orodij zdrave ljubečnosti do sebe. Da. Okay. Ni edina, ampak netko mislim, da pa zelo pomembna. Da je zelo pomembno orodje, ki ga človek ima. Kaj pa je tisti pol, ki gre čez? Veš, ful sem bila v dilemi, samoljubje. Ja. Se mi je naknadno na začetku, ko sva se pogovarjala, da bi želela raziskati to temo ljubezen do sebe versus sebičnost, mi samoljubje še ni prišlo na pot. In mi je potem prišlo na pot, in sem šla pol samoljubje gledati, kaj to je. In definicija je bila, s katero sem se najbolj lahko poistovetila, je bila, da je samoljubje pretirano vrednotenje sebe. Ampak zdaj spet, to je spet lahko zelo subjektivno. Ja. Odvisen od tistega, ki bo vrednotil. Torej, kaj je tisto, ampak kar je jaz vrednotim, če prav razumem. Pri samoljubju jaz vrednotim. Dober si me zdaj, ampak pač dajva reči, zelo odklonilen oziroma zelo drug naklon te neke zdrave ljubečnosti do sebe. Ja. Mogoče preden greva k ljubečnosti do sebe, dajva še se malo zadržati pri sebičnosti. Okay. Ker sva tlele pri teh travmah in tako se mi zdi, da je sebičnost tudi, da pravzaprav izvira iz strahu. Da je to posledica strahu. Teh istih občutkov, o katerih sem prej govoril, ki so zdaj v sencah, pa jih ne vem, pa jih nočem vedeti zanje in tako. Tako kot sem imel te izkušnje, da sem v bistvu na nek način skozi padel velikrat, da nisem dobil, da drugi so, jaz pa ne. Neke take izkušnje so se zapečatile vame in na nek način ti občutki, te izkušnje zažrte v kosti in meso na nek način generirajo ta strah, da se bo pa zdaj lahko to spet nekaj v tem smislu ponovilo in potem grebem in ne dam in hočem zadržati zase in tako samo v neki paniki. Ker nekdo, ki je v pretoku, nekdo, ki je ves čas v obilju, pač tega ne bo počel. Ker sploh ne ve, ker sploh nima izkustva, kako je, če nima. Tako, kdo bo, ne vem, si grebil za hrano, pa jo imel sam zase, je nekdo verjetno, ki ima izkušnjo, da je bil že lačen, da je bil v pomanjkanju. Nekdo, ki ima polno rit, pač, ja, to je itak, navaden, sej to tako je. Ne bo, sploh nima tega registra, da bi zadržal zase, pa grebil k sebi. Tako da ta sebičnost podobna, kot tista otroška vertikala, v kateri sem infantilna, otročja vertikala, v kateri sem prej govoril, ko požiram, se pravi, nimam, in potem je kontrapunkt, pravzaprav hočem vse zase in samo jaz sem. Se pravi, neupoštevanje drugih. Neupoštevanje drugih. In pretirano samo jaz. Tako se mi zdi, da je to lahko manifestira ali pa želi doseči samo nekdo, ki ima negativne izkušnje in strahove, kljub temu, da se jih ne zaveda. Večinoma se ne zavedamo tega, itak se nočemo, ker so pač to težki občutki in se nočemo ukvarjati z njimi, ampak ja, tako kot
tako se mi zdi, da je sebičnost samo ena od manifestnih slik te neprepoznane in neobdelane bolečine globoko v meni. In samo to. Okay, lahko sem pa tesnoben, lahko pa razvijem depresijo, lahko imam pa obsesije, lahko pa razvijem neke telesne motnje, karkoli, ampak pač biti škrt ali pa biti tako sebičen, se mi zdi, da je samo ena od teh slik. Kaj pa v kontekstu, sebičnost v kontekstu sodelovanja oziroma tekmovanja napram sodelovanju? Ja. To se mi je zdelo tudi zanimivo v bistvu pogledati. No? Kako se kle recimo konkretno kaže sebičnost v teh dveh situacijah? Je nekdo, ki je sebičen, po mojem, težje sodeluje. Se pravi, samo zame je, jaz moram zmagati, jaz moram biti najboljši. Ne vidi pomena v tem, da bi delil z drugimi, da bi pomagal drugmu. Mislim, tako, probava videti to. Jaz imam tako močen manko, tako je to ta moja predstava o sebi in o svetu v meni tako intenzivno boleča, kljub temu, da jo nočem vedeti za, da generira in upravlja driva vse moje funkcioniranje. Ko sem sam, ko sem s tabo, ko sem v družbi, pač, sem samo jaz. Ker hočem, da sem jaz ta glaven, da se v meni govori, da se mene upošteva, da jaz. In seveda taka človeka ima hiter vsak, družba hiter dosne. In pol se mu zgodi ravno to, česar se najbolj boji, zaveda se tega ali ne, da res spet ostane sam. Se potrdi in potem še bolj se grebe in še bolj išče in se še bolj neustrezno obnaša, neprimerno za družbo, iz tega strahu. Tako, zoprna pozicija, če tega ne razume, če ne ve, zakaj gre. Res je en tak v bistvu v nekem začaranem krogu. Začaran, ampak skozi v nekem fight modu, če tako rečem. Ja. Borbaš na vseh področjih. Zopren je. Ja. Res je težko. Kljub temu, da je videti, le koliko je poln sebe, le koliko je, ne vem, sebičen, le koliko je... Takmu človeku ni lahko. Ne. Zares ne. Kljub temu, da je videti Jack v tem konkretnem primeru. Kaj vse je, puštimo in rekel. Mogoče je v nekem kontekstu to šlo skozi, mogoče na kratek rok je nek občutek zmage, zadetosti, ampak v dolgoročnem smislu pa mislim, da je vrtenje v začaranem krogu in da zelo izčrpavajoče in predvsem socialno nesprejemljivo in samo vprašanje časa je, kdaj bo še bolj osamljen. Klemen, a pa obstajajo, se pravi, potem odtenki obstaja še kaj vmes med tem, da si ljubeč do sebe in da si sebičen? Tukaj vmes sem jaz recimo videla samoljubje. Ja. Tudi, ko si omenila samoljubje, to je taka redko uporabljena beseda, se mi zdi, ampak tako lepo mi zveni. Ja. Ampak je na nek način na prehodu, jaz ga tudi tako slišim, tako jo občutim. To besedo med sebičnostjo in ljubečnostjo do samega sebe. Ja. Tako kot mogoče se lahko samoljubja bolj zavedam, kakor sebičnosti. Recimo, tako, če imava to gradacijo od nekaj počnem na avtopilotu, nezavedno, narobe. In zdaj bi rad pripeljal to do nivoja, da delam to na avtopilotu nezavedno prav. Okay? Se pravi, iz nezavednega narobe do nezavednega prav vodite dva koraka zavestnega početja. Se pravi, najprej delam nezavedno narobe in potem se zavedam, da delam narobe
in potem zavestno delam prav in ponavljam, ta gap je največji, se pravi, da se zavedam, da delam narobe, pa da zavestno delam prav, in ko mi to pride v navado, v meso in kri, da zavestno delam prav, potem pride do tega, da nezavedno delam prav, se pravi, da naredim to spremembo. In tako samoljubje bi lahko mogoče tako vidim, umestil mogoče v tem zavestno delam narobe, zavestno delam prav. Tako da neko prehodno stanje. Medtem ko ljubečnost do sebe seveda tudi to so koraki, da potem, ko človek prepozna, razume, kako je na nek način lahko krut do sebe, neljubeč, kako se bolj podreja pričakovanjem sveta, kakor pa in da ne posluša svojega srca in da gre pravzaprav daleč od sebe, da potem zavestno se odloči in dela tiste korake, za katere ve, da so zanj pravi. In to mislim, da so že koraki k ljubečnosti do sebe. Kljub temu, da mogoče ni vedno perfektno, da ne rata zmeri čist tako, kot si zamislil, ampak ja, mislim, da je ta intenca, ta namera zavestnega početja ljubeče do sebe, da je zelo pomembna. No? In da je to na nek način vseživljenjska zgodba, da ni to, ok, zdaj grem pa na en semester ljubečnosti, a ne, pa bom pa osvojil, pa je pa temu tako. Ja, več stvari, ko jih zavestno bildam, postanejo prej ali slej že nezavedne in je fajn, ampak vedno so področja, kjer se lahko še razvijamo. Pa če greva recimo in real life, ja. Partnerski odnos, ne, kjer se mi zdi, da je to zelo izjemno zahtevna naloga, da kontroliraš in bremzaš to svojo sebičnost, deva reči, ali pa pretirano prilagajanje. Obe skrajnosti sta ponavadi lahko prisotni. Še enkrat vprosti, vsi se razumeva, da sta to samo različni manifestaciji istega infantilnega strahu. Ja. Ne, to se pravi, prilagajanje ali pa sebičnost, tako. Isti drek je. Ja. No, ampak dajva pogledati zadnjič debata med kolegicami, ki je meni zelo dvignila pritisk. Je bila situacija, ko partnerka reče svojemu možu, veš kaj, jaz grem pa spat, ne vem, danes stroško sobo, ker bi se rada spočila, naspala, ker ti tako strašno smrčiš. In meni je bilo tako pač, in kaj je zdaj s tem narobe? Ja. Meni je to tako, ok, jaz sem pač zaščitila sebe, postavila svojo mejo, ampak tako, poskrbila zase. Tako, ampak iz vidika tega, da nekdo gradi partnerski odnos in je pa na uni strani lahko začutiti tudi zapustila me je? Ja. Ne? Ja. Ne razume me? Ja. In on ne razume mene, jaz bi rada spala, brez da me on moti s smrčanjem. Ja. In in tle zdaj pripeljem sodelovanje zraven. Ne? Se pravi, če se ona dva trudita za nek partnerski odnos, je edina rešitev, da se ne sfajta takle, to, da se o tem pomenita in dogovorita, kako bosta to situacijo rešila. Ona bi se naspala, on bi rad, da ona spi z njem. Ja. Mislim, a veš kaj, kako je bilo? Dokler nisem imela celega konteksta te zgodbe, sem se vnela, kako ti lahko nekdo reče, da je to sebično, ker si hotela iti spat v drugo sobo, zato da se naspiš, da te ne moti, če nekdo smrči. Ja. Ampak potem, ko sem pa res pogledala malo širše iz tega konteksta, da se trudita za neko zdravo partnersko zvezo, ki temelji na sodelovanju, mi je bila pa situacija čist drugače videti. Okay. Se pravi, tako kot sem že uvodoma rekla, zelo je subjektivno lahko, kaj je neki sebično in kaj je ljubeče do sebe.
Kako se v vsakdanjem življenju, a veš, kaj takih situacij se mi zdi ful veliko in zelo na hitro se zgodijo, ali v prijateljstvu, ali pa doma v družini, a ne? No, jaz mislim, da so vse te percepcije subjektivne, ne? Da ni, namreč subjekti doživljamo, ne? Če bi bilo objektivno, recimo tale Zofa bi lahko bila objektivna, ampak čim bi spregovorila, bi bila že objektivna, ne bi že sodila. Tako da mislim, da objektivne resnice tlele ni, ne? Ampak da imamo več subjektivnih, ki jih moramo skomunicirati. Se pravi, komunikacija je tisto, kar... Absolutno. In zdaj tako, sam na tem primeru, če se jaz želim se naspati, mislim, da tlele, da jaz bi to opredelil kot, sploh če to skomuniciram in predstavim to na en ustrezen način, da je to zgodba o ljubečnosti do sebe. In da je sebičnost, da jaz nekaj od tebe zahtevam, da boš ti zdaj zame. Ne, tako, če jaz poskrbim zase in si vse tako zagotovim, jaz sam priskrbim vse tako, kar potrebujem, to je zgodba o ljubečnosti do sebe. Če pa jaz od tebe zahtevam, da bo zdaj ti tako, da bom jaz v redu, tlele se mi zdi pa, da smo na tankem ledu. In da moram vse to zdaj zelo skomunicirati, razložiti, počutje, kaj je pomembno, kaj se zdaj ob tem, ko ti greš v svojo sobo, odpira v meni, mojega bolečega in tako dalje. In da pač skomunicirava in najdeva nek kompromis, kjer oba v odrasli poziciji sva in veva, zakaj gre in upoštevava in sva ljubeča do sebe in drug do drugega. Da problem je velikrat, no, ko zdrsneva v oba otročjo pozicijo in pol pač na tem peskovniku imava pa problem. Kaj pa gre pa sam, kdo ima daš lopatko in pač to ne pele nikamor, no. A pa bi rekel, da je to dejanje, recimo, skomuniciraš, ja, grem spat v drugo sobo, ker bi se rada naspala, brez da preveriš na drugi strani, kako a razume, a si pravilno sprejel informacijo, da je to sebično potem. Jaz bi rekel, da je neposrečeno skomuniciran. Okay. Samo dejanje pa mislim, da ni tako, mislim, kdo sem jaz, da zdaj to ni, ampak tako, problem vidim v komunikaciji, no, ne pa v sami odločitvi. V samem dejanju ne vidim nič sporenega, lahko je pa komunikacija tista in način tist, ki je sporen. Okay. In kjer ima punca rezervo. Ne, ja, ker če sem prepričana, če je tip normalen, pa če mu vse tako predstav, kako je zdaj to zanje pomemben in tako naprej, pač ja. Mogoče se bo hotel še stisniti prej, ali kaj, pa potem po kraljevsko gre vsak v svojo sobano, pač, vse se da zmeniti, ne. Tako da... Se pravi, spet sva pri komunikaciji, ne. Koliko je pomemben, da se izraziš. Da te druga stran sliši. Ne? Zelo pogosto si sami svoje filme predvajamo. Itak. Ne? In smo lahko res narobe razumljeni. Ne? Raven ta situacija se mi zdela tako zelo res taka, da lahko jo razumeš popolnoma narobe, a ne? Oziroma jo ne razumeš. Oziroma jo ne razumeš, ja. No, odvisen iz tega, kdo pripoveduje zgodbo. Ne? Ja, itak. Ampak tako, problem je tlele, no, vendarle, ta zdrs na otroški peskovnik in tega je veliko. To se nam zelo veliko dogaja in se zelo veliko ne zavedamo in to mislim, da je, če bi uspeli biti v odraslih pozicijah in normalno komunicirati, jaz mislim, da je več kot 80% problemov rešenih. Torej sebičnost v odnosu, obeh, ne more biti sam eden, ne? Mislim, ne more biti, če sva na tej, ko sva bila prej na tej vertikali, ne? Ja. Ker drug na drugemu pritiskamo pač na neke tipke, ki točno nas mečejo nazaj v to obdobje, kjer je bolelo. Ja, točno to. In tako, partnerstvo je en kontekst, po mojem, kjer
ki je zelo zahteven, a ne, ampak hkrati poln možnosti in priložnosti. Vendar zdaj mi imamo malo težav s to amerikanizacijo in romantiziranjem odnosov, a ne, kjer je zate pa ti zame in potem, a ne, tako pač je tle samo vprašanje časa, kdaj bova ali drugega čist zadušila ali čist zamorla ali ne pustila drugemu rasti. In vsega tega, kar so si dolžna vsak sam zase. Tako jaz si predstavljam, da je partnerstvo neko tako skupno bivanje, kjer lahko jaz razvijam sebe, ti pa sebe. A ne? In da je, če je tako bolj ta romantična, kako so prepletena in skupaj, potem jaz enostavno ne morem naprej in tudi tebe bremzam, da nikamor ne moreš in je pač, kakor je lepo biti tako ves čas v objemu, a ne? Ampak hkrati je pa zavirajoče oziroma onemogoča kakršenkoli progres. Se pravi, sva skupaj in zdaj jaz se zavedam, da sem odgovoren za svoj razvoj in ti furaš svoj razvoj in lahko seveda se prideva skupaj, se zlijeva in tako naprej, ampak spet se razvijava zase, jaz sem odgovoren zase, ti si odgovorna zase in tako, to preber, pejtke in je to nekaj razvojno lepega in tako naprej. Seveda se lahko zgodi tudi to, da pač ti se razvijaš, jaz pa ne, jaz bi pa še zmeri, pa te ni več, o moj bog, in pač ja, zdaj so odločitve in tako različne življenjska obdobja, različne življenjske partnerske etape, včasih nam gre boljš, včasih nam gre slabš, ampak ja, na koncu se mi zdi tako, da se moramo vprašati, okay, zakaj so skupaj? Zakaj sem s tabo, če ne zato, da se ob tebi lahko pač sam razvijam? Ker mi držiš ogledalo. Ker mi držiš ogledalo, ker imaš ta prav način, da se lahko vidim v tem ogledalu, ker čutim, da me imaš rada, da me sprejemaš, da mi pogledaš skozi prste, kadar je treba, da me razumeš in jaz enako tebe in ja, okej. Tako v tem smislu se mi zdi, da kakor moj oče prav, ni človeku dobro samemu biti, a ne? Da pač je malo ljudi toliko zrelih ali pa na tako visoki razvojni stopnji, da lahko pač sami so toliko skonektani mogoče z nekimi ravnmi v sebi, pa izven sebe, da se pač lahko razvijajo in postajajo to, kar lahko so. Večina ljudi mislim, da rabimo da smo socialna bitja, da rabimo ta ogledala, kjer vidimo sami sebe, po drugi strani pa ta stekla, skozi katera gledamo tudi svet in sebe pozicioniramo pač v skladu s tem v tem svetu. Super primerjavo si dal. Mislim, super razlago, no. Ja. Primerjavo v mislih torej družine in primer, ne vem, nekdo se odloči, da bo nekaj dosegel ali šel študirati nekaj dodatno ali karkoli, ne. Se pravi, sebičen bi bil, če tega ne bi skomuniciral in bi enostavno rekel, lej, jaz sem se takole odločil in to pomeni, pač to prinese zraven tudi, da seveda potem nisi toliko več udeležen doma, ne, v družini in tako. Medtem ko pravilen, v navednicah rečem, ne, zdrav za partnerski odnos bi bil, glej, želim doseči ta cilj, to bi pomenilo, da me toliko in toliko časa ne bo, kako lahko to uredimo, da bo doma vse teklo. Da bo sistem tako. In če to apliciramo, se pravi na vse situacije, ki se nam v življenju dogajajo, ne, bi bilo ločitev verjetno več manj. Ja, jaz mislim, oziroma ne soglasi, no. Ja, ločitve mislim, da bi še vedno bile, zaradi tega, ker pač ljudje smo različno ambiciozni, tudi v tej osebnostni rasti, različno sposobni, absolutno, ne, tako pač enemu pač ne nese toliko kot drugemu. In a ne tako, zdaj moram
v imenu, v sreči, nesreči, ljubezni in zdravju do konca svojih dni. Zdaj, žrtvovati sebe. To so zdaj taka triki pozicije in vprašanja, ne, in zdaj, a to zaradi tega, ker cerkev tako pravi, a zaradi tega, ker sem tako obljubil, a zaradi tega, ker smo se pred 20 leti tako zmenili, ali kako je zdaj. To mislim, da so te zelo življenjske, aktualne vprašanja, ne, s katerimi tudi ljudje veliko prihajajo v tudi ambulanto, ker se sprašujejo to, ne, oprani strani s paradigmami sveta, ne, s temi normami, pričakovanji, ki so res polni smo tega, ne, in zdaj biti toliko iskren, pošten do sebe in da predsejam te norme, premise sveta in jih primerjam s tem, kako je v mojem srcu. Tle je potrebno biti res zelo iskren in zelo pogumen, da v bistvu lahko sledim sebi, da sem ljubeč seboj. Mislim, da je to spet ne lahka, a ne, reč, ampak možna. Mislim pa tudi to, da se je potrebno s tem na nek način ukvarjati. Do tega je pa samo ta, v bistvu, da sem skozi tukaj, da se zavedam sebe, v stiku s svojih seboj. občutkov, in hkrati se zavedam tudi ljudi okoli sebe in njihovih ne pričakovanj, sem skoraj rekla pričakovanj, ampak da so tudi oni tukaj za to. So oni tukaj zato? Da so tudi oni tukaj zato, da so v stiku s sabo. Da. Ne? Se pravi, da nisem jaz tista, ki moram vse odnesti, vse sprejeti, vse pokimati in tako. Tako zanimiv se mi zdi, skoraj prepričan sem, da je tako, da če sem ljubeč do sebe, pa če naredim poteze iz srca zelo in zavestno in iz tega občutka miru v sebi, da kljub temu, da je mogoče v tem trenutku odzvanja kot kruto, da na koncu da je vedno to dobro za vse. To se pravi, da je ljubečnost, ljubezen, da ni dobra zame, zate pa ne. Da meni prinese, ne vem, blagostanje, neke lepe občutke, dobro življenje, druge pa povoz, drugi pa trpijo zaradi tega. Kot rečeno, lahko da na začetku, te moje odločitve, kar mogoče niso pričakovali ali kakorkoli, ampak v dolgoročnem smislu sem skoraj prepričan, da ljubezen odzvanja ljubeče na vseh ravneh, pri vseh ljudeh. Sam zdaj, velikokrat je tako, da ne upamo. Da ne upam jaz, ne upaš ti, in potem pač se kobacamo v teh znanih, domačih, težkih vzorcih in noben nima toliko poguma, da bi ljubeče prisluhnil sebi in naredil to ljubeče dejanje, pravzaprav za vse. Ampak da bo to pač odzvanjalo res šele, ko bo vsak pravzaprav primoran narediti tisto, kar si je dolžan zase. Ko se ozreš v bistvu tudi na neke svoje situacije, ki si jih doživel, ne vem, leta nazaj ali pa mesec nazaj, kako je bilo recimo v tistem trenutku boleče, celega te je preplavila, in potem pa vidiš, da je bilo prav, da se pravzaprav vse postavi, kot naj bi bilo. Tako. Ampak vsem se mi zdi, da pač nimajo vsi te širine ali pa da niso pripravljeni tako pogledati, da se nekateri kar še vedno in znova valjajo v teh negativnih občutkih jeze, obtoževanja. Se pravi, ostaja
mali otrok, ki cepeta, vpije in kriči. A ne? In ga je strah. In ga je In strah, trpi. ja. Da. Jaz mislim, da smo večina tlele in da so pravzaprav ti trenutki, ti blagoslovi še redkosti, tak res blagoslovljeni trenutki, posebni in zato še toliko bolj dragoceni, ko se komu kdaj te reči tako odprejo, pripeljejo in zmaga ta nek ljubeči pogum, recimo. Ne. Ljubeči pogum, Ja. to si dobro povedal. Lepa besedna zveza mogoče. Ljubeči pogum, ja. In ja, recimo, če zdaj potem, ne vem, nekdo nekaj naredi, odide kakorkoli iz tega svojega ljubečega poguma, da je samo vprašanje časa, kako bo to v drugih odzvanjalo, saj lahko, da nikoli ti drugi ne pridejo do teh spoznanj, da se nikoli ne pridejo do svojega miru s tem v zvezi. Lahko pa. Je pa kontekst že postavljen, da lahko naredijo tiste korake na svoji poti, da pridejo do več miru in večje protočnosti v sebi. Tako da ljudje ljubečega poguma se mi zdi, da ustvarjajo prostor nekega drugačnega sveta, ki je zdaj, upam, da zagotovo korakamo van, in bo teh ljudi, pa teh momentov ljubečega poguma, mislim, da zmeri več. Iskreno upam. Da. Bo moralo biti, ker pač tako ne more jeti naprej. Ne. Mi da sva prišla do zadnjega vprašanja. Že. Ja. Okay. Zdaj, tisto vprašanje, ki ga imam vedno na koncu za gosta, si že odgovarjal, tako da te danes čaka drugo vprašanje. In sicer, kaj bi povedal osebi, ki je zdaj ni več v tvojem življenju, ni več med nami, pa ji za časa življenja nisi povedal? Wow. To je skoraj tako, da bi me vprašala, ko boš rekel na smrtni posteli. Ampak ja, ne, lepo, super. Ja, mislim, da bi vedno bi bilo veliko zahvale. Jaz mislim, da bi se ful zahvaljeval. Ja. Za vse, kar je bilo. Za vse, kar me je takrat delalo, da sem danes tle, ker sem. Ker vse tisti koraki takrat z nekom, ki ga ni več, so bili potrebni zato, da sem danes tle. In ja, zahvala za vse, kar je bilo. Torej, hvaležnost. Da. Mislim, da hvaležnost je nekaj, kar je kul občutek, kar daje kar z enim mirom objame preteklost. Tako da, ja, mislim, da hvaležnost. Hvala za to misel, Klemen. Hvala za pogovor. Z veseljem. Super si naj spet peljala. Ja, upam, da bo vsebina naletela na, kaj ne rečem, pravo šisa. Ok, to ni več najno. Ja, tako, tista, ki bo. Hvala lepa. Hvala tebi.